Jako mluvím, že jo. On to nebude v tý, jak až mluvím, on je to odrátky. Jaj, jaj, nejde. On je zmarý. Jo, blíž. Jako by si tudy zavol to zmode na to zvuk, to slejde. In oborožitev ima mitraljez 7,62 mm. O, tonske tehnike, prosim. Glej to. Kogatura. Ti ne da točno, da ti ja pridete, ne? Ena gosinza se mora vrtikati druga. Motor je 8-valni dizelski za 176 kW. Največja hitrost pa doseže 61 km na uro na kopnem. Smrdi kot trajekt. Wow, this smells bad. Doseže pa 5 km. Po mojem delu na mazut to ta zadeva. Ja. Po tem ospati gre velikan vlak mimo je na postaji, pa je manj kot meter kot to. Ker je vlak dostan. A ti če približe stati? Ne, da kakr da se poprobuje zogre. Zdaj mora zakurbljat. Prvo, tevna, veš, kaj imaš vse predstave, ampak spelješ tudi do najvišji. Veš, kaj ni jaz, kaj na penjani. No, počas gre, no. Veš, kaj so nekaj prejeli, nastavljajo prav. Ej, ne, moreš para, to so nova vozila, no. Glih so jih kupili iz Sovjetske zveze. Ja, meni je napaka, da ga voz pustil, ko to vozilo tudi popravlja. Ja. Ej, da karkol bo zajemo, vidite, kaj on mogo popraviti. Če pa daš jednemu kraju očivice, da ga vozi, boš pa vsem to zgubil pol sekunde, ko bo sam gaz dal. Ne, ne, probu bo skočit, ko bo zadeva enega tekla, če ima. Ček se. On se pa dobro zaveda, koliko se zdaj, ker gre kot kraj, kaj tu zdela, je za to. No, there goes my engine rebuild. Oh! Something's burning. Jean, ne premikat zajele. Na parku vojaške zgodovine Pivka smo še posebej ponosni na sodelovanje z Vojaškim muzejem Slovenske vojske in kot lahko vidite, njihov kustos, dr. Martin Prem, je tudi aktivno udeležen v sodelovanju z nami, pravkar vozi tole oklepno vozilo, tako da ne gre samo za neko papirno in moralno in diplomatsko sodelovanje, ampak tudi precej aktivno. Tako v zbirkah pomoči pri zbiranju določenih orožij in določenih predstavnikov eksponatov, kot tudi v zadnjem času v aktivnih participacijah, demonstracijskih vožnjah in podobno. Dan ste pa fanti razvila še Žan, ne premikaj zajle, ne bod te bod. Šu, ta se stran. Od zajle, ja ima dva roka roka. Tega, kaj bom, še jaz ne moram med zadnje narest, ne? Še jebeš to, vse, ker smisem, da če ima pasno zrnje, ki... Nekaj, kaj ta je... Jaz sej mislim, oklepne enote so nadomestile konjenico v vojski. Pač to je moderna konjenica. In dejansko to, kaj on dela, so dejansko komande za konjenico, ko mu kaže. Isto bi kazal, če bi bili konji.